Stavba nekdanjega muralista v središču Murske Sobote v Cvetkovi ulici 1 je ponovno zaživela. V njenih prostorih bomo sedaj lahko brskali po listinah pokrajinskega arhiva Maribor enote Prekmurja. Zelo veseli smo, da se je končno uresničila ta želja po prvi vrsti, torej funkcionalnih prostorih za enoto za Prekmurje, ki je bila zdaj dolga leta brez prostorov in smo nekako morali gostovati v pokrajinski in študijski knjižnici, za kar se seveda najlepše zahvaljujem. V drugi vrsti pa to, da smo dobili v Sloveniji eno tako najsodobnejšo, moderno arhivsko stavbo, ki je lahko vzgled zgradnje v prihodnosti. Seveda se vsi arhivi prizadevamo v Sloveniji, da imamo takšne prostore, tako da upamo, da bo to res ena taka popotnica za naprej. Arhiv v Prekmurju je sicer bil vzpostavljen že v 90-ih letih prejšnjega stoletja. Dolgo je bil v kar precej neustreznih prostorih, zato smo bili prisiljeni to gradivo premakniti v Maribor. Zdaj pa je ponovno tukaj na voljo vsem uporabnikom, tako da upamo, da bo nekako živel z skupnostjo, da bodo ljudje prepoznali to kulturno dediščino kot nekaj, kar je vredno obiskati, si ogledati. Tako da bomo veliko delali na tem, no, da bomo to približali ljudem, skupnosti, otrokom, tako osnovnošolskim kot tudi srednješolskim. Velika pridobitev seveda za Prekmurje, da bo gradivo, ki je tu nastajalo, tudi hranjeno na tem področju. Zagotovili so zadostne kapacitete za vso dokumentacijo, ki jo bodo v kratkem prevzeli in preselili. V arhivu bo možno pripraviti tudi predavanja, saj imajo prostore za to primerno urejene. Stavba ima 1700 kvadratnih metrov uporabnih površin, od tega je skoraj 1000 kvadratov depojskih kapacitet. V te depoje lahko spravimo 8,5 kilometra arhivskega gradiva. V tem trenutku pa že poteka torej tudi selitev arhivskega gradiva iz Maribora in tega je za 1 kilometer 800. Tako da še kar veliko prostora bo ostalo prostega, pa ne za dolgo, ker se bodo začeli kar ti prevzemi od javnopravnih oseb in se bo to gradivo, se bo ta prostor kar hitro zapolnjeval. Drugače pa imamo veliko predavalnico, kar 70 kvadratov, veliko čitalnico in knjižnico, ki je res prostorna 200 kvadratov nekje, tako da je res namenjena vsem tisti, ki si želijo nas obiskati. Celotno investicijo ureditve arhiva v Prekmurju je financiralo Ministrstvo za kulturo. Za kulturo gre za 5,5 milijona evrov, saj so arhivi vsi državne ustanove, ne glede na to, kje so v Sloveniji, gre za nacionalne javne zavode na področju kulture in so v celoti financirani iz proračuna Ministrstva za kulturo. Smo pa sedaj za to enoto zagotovili tudi za enkrat 3 dodatna delovna mesta arhivistov in seveda v prihodnosti načrtujemo še krepitev enote za Prekmurje, seveda pa najprej mora biti do povsem končana selitev, zaživeti in potem naprej. Je izpostavila ministrica za kulturo, ki je skupaj z direktorico Mariborskega arhiva slavnostno s prerezom traku odprla arhiv. Še preden so prvi obiskovalci zakorakali vanj, pa je vodstvo arhiva prevzelo prvi donaciji. Prišla je seveda pobuda, ko se je seveda razvedela vest o odprtju naše enote v Prekmurju, torej so naši donatorji prepoznali pomembnost hrambe arhivskih dokumentov in nam predali dokumente, ki bodo pri nas obogatili naše zbirke. S tem pa smo tudi, ker smo to vključili v sam postopek otvoritve, smo želeli podati to vest o tem, da lahko kdorkoli pristopi v arhiv in preda dokumentacijo, ki jo hrani doma. V Mariborskem arhivu pogosto sprejemajo razne donacije in upajo, da bo tako tudi v Pomurju. Včasih, ko se kakšne hiše prenavljajo, mogoče kakšni ljudje umrejo in srečo imamo, če imajo mlajše generacije res posluh za kulturno dediščino oziroma za tisto staro gradivo, dokumente, ki so ostali v hiši. Ne? Nekateri pač to vržejo stran, fajn pa je, ne, da imajo to neko zavest, da bi lahko bilo pomembno, zato pri nas prinesejo k nam, mi to malce pregledamo, vidimo, če je gradivo torej vredno obdržati in takšnih donacij je kar precej. Ja. Veliko teh zadev dejansko obogati, doda tisti človeški faktor uradniškemu gradivu, ki ga nekako prevzemamo. Ministrica za kulturo je ob odprtju izpostavila, da se trudijo v smeri decentralizacije kulture in da je vsaka dodatna ustanova na področju te velika pridobitev, v primeru tukajšnjega arhiva ne samo za Prekmurje, ampak za vso Slovenijo.
To niso zgolj prostori, kjer bi brisali prah iz papirjev in škatl, ampak prostori, kjer se odvijajo živahne debate, raziskuje, postavlja razstave in predvsem išče odgovore na vprašanja oziroma zastavlja vprašanja sam sebi, naši dediščini, kraju in pa seveda tudi vsem nam. Tako da resnično za celotno državo je danes velik dan. Namreč arhivi so tiste prečne ustanove državne na področju kulture, ampak prosegajo na vsa področja našega življenja in na žalost smo se tudi zgrda ljudje naučili in lani, ko nas je doletela največja naravna katastrofa v zgodovini Slovenije, avgustovske poplave, da moramo za dediščino bolje skrbeti, tudi za dragoceno arhivsko gradivo, kajti, če se uniči, nam ga ne more nič več povrniti. In zato sem zelo vesela, da lahko rečem, z gotovostjo trdim, da je arhivsko gradivo Prekmurja sedaj popolnoma na varnem. O pomembnosti arhivov ozaveščajo javnost na vsakem koraku. Počasi jaz mislim, da bo to spoznanje, ta miselnost, kaj mi smo, mi bomo to pač probali čim bolj ponazoriti javnosti, se pravim, od ust do ust, ne, najlažje je ponazoriti s tem, da če izgubiš šolsko spričevalo in ga potrebuješ, da boš nekje dobil službo, boš prišel v arhiv in na podlagi dokumentov, ki jih hranimo, vam bomo lahko izdali novo spričevalo, s katerim lahko dokažete, da ste resnično končali neko šolo. Ravno z namenom ozaveščanja in predstavitve arhiva so danes pripravili dan odprtih vrat in obiskovalcem pokazali tudi arhivska skladišča, ki sicer javnosti niso dostopna. Arhiv bo zaenkrat odprt 3 dni na teden, o ponedeljkah, sredah in četrtkih med 8 in 14 uro.